Danes v Pomurskem dnevniku. Neurje na Goričkem. Gomboc predlaga stečaj. Kaj bo zraslo v središču mesta? Eksplozija plinske jeklenke. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Pred dnevi se je nad severovzhodnim delom Slovenije razbesnelo neurje. Najhuje je bilo na Goričkem. Prebivalci Sotine in Srdice pravijo, da takšnega neurja v zadnjih 30 letih ne pomnijo. Polomljena drevesa, poškodovane strehe, uničene poljščine. Vse to so posledice neurja, ki je zajelo Goričko. Ogromno škodo na vrtu nam je vse uničilo, streho nam je odkrilo, garažo nam je odkrilo. To se vidi, ko smo rešili, pa to je to. To na cesti se je vidno, da so jarke polne tiste njivske zemlje, tako da to vse še tu je videti, kaj je čez cesto pa vse šlo čez. Supercelično nevihto, ki se je od Madžarske pomikala proti Sloveniji, ni bilo možno razbiti. To bi namreč morali storiti že Madžari. Neurje je bilo zato neizbežno. Mi preko Madžarske meje ne moremo delovati, niti ne smemo. In ta celica, prva, o kateri sem govoril, ki je bila najhujša, tista je nastala na Madžarskem. In mi tu drugega ne moremo, ko pa na Madžarskem edino lahko počakamo, da prije zadeva do Slovenije. Mi jo na meji potem, če temu lahko tako rečem, prevzamemo in jo začnemo obdelovati. Delno jo potem seveda uničimo, vendar pa se utegne zgoditi, da če se je preveč razvila na madžarskem teritoriju, da potem pri nas tudi eventualno lahko pride do kakšne toče ali pa česa podobno. Domačini takšnega neurja ne pomnijo, pa nekateri tu živijo že več desetletij. Fejsudo je bilo, kaj napomnim, zadnjih 30 let, kaj bila, kot tako bilo, takši veter pa takša toča pa to. Takšnega neurja še ne pomnimo, leta nazaj. Glejte, jaz sem star 42 let, ne pomnim, da bi tako neurje bilo. Nevihtne celice so lahko za pilote, ki bi se ji preveč približali, smrtno nevarne. Ena takšnih je bila tudi tokratna. Tam noter so moči takšne, da lahko recimo raztrga, to besedno raztrga ali razpolovi tudi bistveno večje letalo, kot pa je naše letalo, ki je zapravo proti toči. Tudi potniška letala v takšnih supercelicah ne preživijo, po domače rečeno. So pa te supercelice, pa ne samo supercelice, tu že klasične nevihte. Klasična nevihta, če nastane, je v stanju tudi potniško letalo, da tako rečem, zrušiti na zemljo. To so nenormalne moči. Veliko ljudi, ki živi tik ob meji z Avstrijo, pri vremenski napovedi bolj zaupa našim severnim sosedom. Ja, spremljamo ponavade bolj z Avstrije, ker za nas pravijo, da bolj valako je z Avstrije. Bolj se nanašamo na slovensko, ampak spremljamo po obe. Bolj avstrijsko, kar za nas važi avstrijska, bolj, kar smo bliže Avstrije. Domačini sicer upajo, da bo takšnih neurij čim manj, a napovedi za naslednje dni niso ravno spodbudne. Delavci po sestanku direktorjem Dušanom Gombocem, ki jih je obvestil, da bo predlagal stečaj podjetja Arum, zapustili tovarno. Murska Sobota bo očitno doživela še tretji stečaj tekstilnega velikana. Kalvarija 245 delavcev Aruma se nadaljuje. Računi podjetja so že več kot mesec dni blokirani, delavci pa brez plač. Potem, ko so prejšnji teden stroji mirovali, so imeli delavci z direktorjem danes zgodaj zjutraj sestanek, po katerem so tovarno zapustili. Kot je za Sobota Info potrdila sindikalistka Jolanka Horvat, je direktor delavce obvestil, da bo predlagal stečaj podjetja. Delavci bodo ta teden doma, saj čakajo na odločitev sodišča, ali bo predlog stečaja sprejelo. Ukolikor bo stečaj potrjen, bo stečajni upravitelj delavcem izročil odpovedi. Delavci z minimalnimi plačami so zadnje plačilo znesko nekaj čez 300 evrov prejeli 18. maja. Gre za plačilo prve polovice aprilske plače, saj so zaradi finančnih težav podjetja prejemali plače po polovicah. Arum ima 245 zaposlenih, ki niso dobili plačanega še niti lanskega regresa. Prav tako podjetje več mesecev ne plačuje vseh prispevkov. Po naših informacijah se je v minulih tednih na pobudo poslanca Jožefa Horvata v reševanje podjetja vključilo tudi gospodarsko ministrstvo. Tako naj bi za isto mizo sedli predstavniki ministrstva, finančne uprave in direktor Aruma Dušan Gomboc.
Tragično. Med zapuščanjem garaže povozil starejšega moškega, ki je na kraju nesreče umrl. Kot so sporočili iz policijske uprave Murska Sobota, so včeraj malo po 17. uri bili obveščeni, da je bil na dvorišču stanovanjske hiše na območju Lendave z osebnim avtomobilom povožen moški. Z ogledom kraja dogodka in zbiranjem obvestil je bilo ugotovljeno, da je okoli 15.50. ure 54-letni moški na dvorišču stanovanjske hiše med vzratno vožnjo iz garaže z osebnim avtomobilom povozil 84-letnega moškega. Ekipa nujne medicinske pomoči je moškega oživljala, vendar ne uspešno. Poškodovan je na kraju podlegel poškodbam. Po naših neuradnih informacijah naj bi šlo za očeta in sina. Kraj dejanja sta si ogledala državni tožilec in preiskovalna sodnica. Odrejena je bila sodna obdukcija. Po vseh zbranih obvestilih bo zoper osumljenega 54-letnega moškega podana kazenska ovadba za kaznivo dejanje povzročitve smrti iz malomarnosti. V času kaznivega dejanja osumljeni sicer ni bil pod vplivom alkohola, še dodajo v soboški policijski upravi. Parkirna hiša v središču mesta? Ne, zrasel naj bi nov poslovno-stanovanjski objekt. Vozniki in bližnji stanovalci so decembra lani presenečeno ugotovili, da je bilo z betonskimi ovirami ograjeno zemljišče med blokoma na Vrtni in Slomškovi ulici, ki so ga številni uporabljali kot parkirišče. Lastnik zemljišča, podjetje Imoreal, je takrat sporočilo, da so zaporo izvedli z namenom urejanja območja. Mestna občina Murska Sobota je zdaj objavila dokumente za javno razgrnitev lokacijske preveritve v zvezi z gradnjo objekta na Kocljevi ulici. Kot je razvidno iz objave na občinski spletni strani, bo Kocljeva ulica predvidoma dobila nov poslovno-stanovanjski objekt. Tovrstna pozidava bi bila skladna s trajnostno urbano strategijo soboške občine. Prispevala pa bi tudi k reševanju problemov privlačnosti mestnega jedra, degradiranih in praznih območij v mestnem središču, kakovosti zraka ter krepitvi gospodarskih in zaposlitvenih možnosti, še ocenjuje urbanistika. Na osnovi predstavljenih načrtov gre torej pričakovati, da bodo pritličje in zgornje štiri nadstropja nova zgradbe na Kocljevi ulici zasedli poslovni in stanovanjski prostori. Medtem, ko bomo preko uvozno-izvozne klančine dostopali do podzemnih garaž s parkirnimi mesti. Danes jutro je krog pol osme ure je prišlo do eksplozije plinske jeklenke. Stanovalce bloka so evakuirali, lastnico pa prepeljali v bolnišnico. Danes okoli 37. ure je v stanovanjskem bloku na naslovu Simoniče v Breku Gornji Radgoni prišlo do eksplozije in požara. Po prvih podatkih naj bi prišlo do eksplozije plinske jeklenke v stanovanju v spodnjem nadstropju, na to pa je prišlo še do požara. Na kraju eksplozije so posredovali radgonski gasilci, reševalci pa so lastnico stanovanja odpeljali v bolnišnico. Po prvih podatkih njeno življenje ni ogroženo. Z bloka so bili evakuirani vsi stanovalci. Več informacij pa bo policijska uprava Murska Sobota posredovala po zbranih obvestilih. Na spletnem portalu sobotainfo.com preberite o filmski aretaciji tihotapcev, ki so prevažali 15 migrantov. Več torej na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva delno jasno, sredi dneva in popoldne pa spremenljivo do pretežno oblačno. V notranjosti države bodo nastajale plohe in nevihte. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh, pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 34 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 28, v Radencih in Murski Soboti 31, v Lendavi pa še stopinjo več. Jutri bo sprva delno jasno, sredi dneva in popoldne pa spremenljivo do pretežno oblačno. V notranjosti države bodo nastajale plohe in nevihte, ki se ponekod lahko zavlečejo v noč. Možno bo tudi kakšno krajevno neurje. Zapihal bo severovzhodni veter, zvečer na Primorskem šibka burja. Najnižje jutrne temperature v severovzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 17, čez dan pa bodo termometri pokazali okoli 29 stopinj Celzija.
V sredo in četrtek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Predvsem v popoldanskem času bo nastalo nekaj ploh in neviht. Vročina bo nekoliko popustila. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 15 in 17, čez dan pa med 28 in 31 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več zanimivih vsebin poiščite na naši spletni strani. Mi pa se ponovno vidimo spet jutri. Nasvidenje.